Dobrodošli v tem novem posnetku, bomo govorili o zavarovanjih in o naravnih nesrečah. Že kar se, žal, vemo vsi, kaj se dogaja, oziroma kaj se je zgodilo pred nekaj dnevi, zaradi obilnih padavin, potem je prišlo do poplav in skratka, ne bom obnovil v tem posnetku vse to, kar se je zgodilo, kar vsi zelo dobro poznamo situacijo trenutno. Zato se hočem v tem posnetku fokusirati tudi, ker obravnavamo finančne teme, o zavarovanjih in naravnih, bomo govorili o toči, o poplavah, zemeljski plazovi, potresi, torej vse to, kar povezuje naravne nesreče in zavarovanja. V redu? To je izredno pomembno, ker sedaj se tudi, jaz upam, da velika večina teh ljudi, ki pač je bila hiša poplavljena in so zares imeli tako hiše kot avtomobile sredi vode, jaz upam, da vsaj so imeli kritje poplave. Ker tako kot bomo videli v tem posnetku, ta kritja, ki so vezana na naravne nesreče, nekatera je, ampak velika večina niso vključena v tiste osnovne pakete. Torej vedno so neka kritja, ki pač jih je treba dodati na polico zavarovalno. In bomo malo govorili o tem, katera kritja obstajajo, katera ne obstajajo, kaj so franšize, kako lahko uporabljamo franšize, da plačamo nižjo premijo in tako naprej. Predtem pa, seveda se predstavim za vse tiste, ki me ne poznate, sem Marko Tuta, tako v Italiji kot v Sloveniji vodim osebe in družine na finančnem področju. V Italiji sem tudi uradno registriran finančni svetovalec, neodvisni, torej nisem vezan na nobeno finančno institucijo. V Sloveniji žal takega registra še nimamo. In tudi sem avtor bestselling knjige, ki govori ravno o osebnih financah. Torej, govorimo v tem posnetku o naravnih nesrečah. Najprej povem dve besedi glede svoje preteklosti, ker morate vedeti, da jaz pred nekaj leti sem bil zaposlen na slovenski zavarovalnici, sem se ukvarjal z analizo podatkov in med raznimi projekti, ki smo jih imeli in za katere sem bil tudi, za nekatere tudi delno odgovoren, je bilo vezanih na naravne nesreče. Torej, kako razumeti, kako najbolje oceniti rizike za naravne nesreče. In zato sem se ukvarjal veliko z geografskimi področji, z naravnimi nesrečami, s kartami ogroženosti za potres in za ostale naravne nesreče. Sem bil tudi na nekaterih sestankih, kjer so bile tudi, je bilo prisotno tudi Slovensko zavarovano združenje. Tako da, in sem bil tudi v Bruslju en teden, ki sem se izobraževal na področju, na nekem pač specifičnem področju zavarovalništva, kjer je bilo govora tudi o naravnih nesrečah. Zato mislim, da lahko, mislim, imam vse potrebne izkušnje za to, da vam povem vse to, kar morate vedeti glede te teme. Torej, naravne nesreče so vedno pomembnejša tema v svetu zavarovalništva zaradi podnebnih razmer, seveda. Ko sem bil v Bruslju, se spomnim, kako nam je predaval član zelo znane evropske zavarovalnice, in nam je govoril ravno o tem, kako poplave in toče bodo vedno pogostejše in kako bodo vedno bolj, torej, bo večkrat prišlo do teh dogodkov, ki bodo manj frekvenčni, ampak takrat, ko se bodo zgodili, bodo hujši. Okay? Zato ne bomo imeli pogostih poplav, ampak ko jih bomo imeli, takrat pa bo zares hudo. Ne? In to velja za naravne nesreče v splošnem tudi za točo, ne, se veste. Toča, mislim, in nimamo zares, ni zares tako pogost pojav, da bi morali imeti, ne vem, vsaka dva tedna in tako naprej. Ampak recimo v zadnjih tednih tudi v Italiji smo imeli tista ogromna zrna toče in ni pojav, ki se večkrat zgodi, ne, ampak ko se zgodi, pa se zgodi in je škoda zelo huda. In to so nam govorili v Bruslju leta 2014, torej govorimo pred 10 leti. Torej, zavarovalnice že več časa razvijajo rešitve glede tega, čeprav morda mi kot državljani občutimo tole zadevo šele sedaj. Ampak se govori že veliko časa o tem, tudi ker je vse to vezano tudi na podnebne razmere, zagotovo. Zato govorimo o tem, kako se lahko mi zavarujemo pred naravnimi nesrečami.
Torej, morate vedeti, da vsaka naravna nesreča ima določene specifike. Predvsem, kar se tiče območja, ker morate vedeti, da vsak zavarovanec ima določen rizik. Ne? Ker morate vedeti, da če govorimo o poplavi, je logično, da če nekdo biva na nekem področju, ki ni izpostavljen poplavi, je logično, da ne bo imel tak faktor ogroženosti tako visok, kakor nekdo drug, ki živi ob reki. Okay, ki se lahko zgodi, da bo zaradi obilnega deževja potem bo prišlo do poplave in bo imel potem težave s tem. Kot tudi za potres. Ne, tudi za potres je isto. Če smo na področju Ljubljane ali smo na področju oziroma smo na, ja mislim, da Ljubljana je bila tista, ki je bila najbolj rizična, kar se tiče potresa. Morda Jesenice, ne, zdaj se ne spomnim točno, ker je že nekaj let, ki ne analiziram kart. Ampak so nekatera področja, ki so bolj izpostavljena potresu. Ne? Kot recimo za poplave je zagotovo, mislim, ne samo Koper Piran, so tudi recimo Miren, Renče na Goriškem in tako naprej. Torej so nekatera področja, ki so zares izpostavljena. Zato in ne samo področje, ampak tudi specifičen objekt. Ne? Recimo, če nekdo živi v petem štuku in nekdo živi v hiši ob reki, je logično, da ne mora biti primerljivo. Zato tudi faktor ogroženosti za tisto osebo je različen. Okay, nekdo je na bolj tveganem področju in bolj tveganem objektu. Zato je izredno pomembno, da razumemo, če smo mi ogroženi ali pa ne iz določene naravne nesreče. Ne? Torej, mislim, iz naslova določene naravne nesreče, ker ponavljam, lahko govorimo o toči, potres, poplave, zemeljski plazovi, tudi padec snega, ne? Torej, če sneži dosti in se nabere veliko snega in potem vse to pade in poškoduje lastnino in tako naprej. Ne? Torej, recimo sneg, recimo. Torej, snežni plazovi, ampak bo napisal sneg. Potem logično vihar, potem kaj še, ker logično morate ločiti poplave in vihar, ne? Ker če neka nesreča nastane zaradi viharja, je eno, zaradi poplave je drugo. Recimo vihar in ne vem, pade drevo na avto, na primer, ne? Ali pa poplava se lahko zgodi zaradi deževja, ampak potem nesreča nastane zaradi poplave. Zato je treba vedno paziti, kako vse to se definira. Zato je tudi izredno pomembno, da to ni odvisno samo od posamezne osebe, ampak tudi od zavarovalnice, kako definira določeno naravno nesrečo. Tudi to je pomembno. Žled. Se spomnite, pred nekaj leti je bila velika škoda zaradi žleda. To je bilo, se spomnim, ker sem bil takrat zaposlen na zavarovalnici, to smo morali na novo definirati takrat. Ne? Kaj je žled? Kako definiramo, da je to žled? Ne? In tako naprej. Tako da vidite, da je veliko tega. Ne? Zdaj tudi požar. Tudi požar, ne? Ne, bi morali dati kot naravno nesrečo. Sicer je treba vedeti, požar, zaradi česa nastane požar. Je to zaradi toplote in vročine, je to zaradi tega, ker nekdo je to sprožil, je lahko požar, ki je znotraj hiše, ki je zaradi, ne vem, elektrike, je bila kakšna iskrica in je potem nastal požar, ampak to ni naravna nesreča. Ne? Zato bom dal požar med navednicami, ne? Ker to je odvisno. Odvisno, ne. Pa vidite, da je ogromno teh naravnih nesreč. In je treba paziti, ker vsaka naravna nesreča ima potem določene specifične lastnosti in je treba videti mi, koliko smo izpostavljeni in tudi kaj želimo zavarovati. Ne? Zato je treba vedno razmisliti, recimo hiša, avtomobil, predvsem za te dve zadevi, ampak tudi recimo druge zadevi, recimo te dve sta glavni, za hišo in za avtomobil, koliko smo mi izpostavljeni na določenem področju. Okay? Predvsem hiša. Ne? Predvsem hiša. Torej, smo na nekem področju, ki je rizičen z vidika poplave, z vidika toče, z vidika potresa. To je pomembno, ne? To je ključno vprašanje, ki se ga moramo postaviti.
kolikšen je naš rizik glede na tisto nevarnost, ker lahko da za naš objekt bom imel rizik 1, recimo od 1 do 4, ker 1 je malo, 4 je dosti, lahko da bi imeli, ne vem, za potres 1, za poplavo 4. Al kontra. In zakaj vse to je pomembno? Zaradi tega, ker to potem vpliva na premijo. Okay? Je logično, da če smo na nekom območju, kjer smo izpostavljeni poplavi, za poplavo bom imel višjo premijo. Okay? Ker konec koncev tudi zavarovalnica se mora na nek način zavarovati ona sama, ker če se zgodi to, kar se je zgodilo sedaj, je logično, da potem priskočijo na pomoč tudi druge zavarovalnice, pozavarovalnice in tako naprej. Ampak to ne bomo govorili sedaj o tem. Zato seveda morate pričakovati, da bo premija za tisto naravno nesrečo višja, če ste izpostavljeni tisti naravni nesreči. In to vsaka zavarovalnica definira po svoje. Zato je izredno pomembno, da za svojo zavarovalnico vprašate, če nimate še kritja za naravne nesreče, da vprašate, koliko bi znašala premija za to, da imate kritje za tisto naravno nesrečo in tudi kako vse to je definirano in kaj je krito. Ker morate paziti tudi, kaj vse je krito v tej zadevi. Ne? In za kakšno zavarovalno vsoto. Ne? Torej, eno je objekt, potem je zavarovalna vsota, torej, koliko želimo biti mi zavarovani, torej, da nam krije do 5000 evrov škode, do 10.000 in tako naprej. Torej, zavarovalna vsota, torej, maksimalna vsota, ki nam jih bodo izplačali. Seveda, če bomo imeli vse pogoje za to. Potem, franšiza. Franšiza. Zdaj bomo malo obrazložil, kaj je franšiza, za kaj se gre in tako naprej. Torej, franšiza je način, kako lahko plačamo manj premije, ampak konkretno kaj pomeni. Da mi plačamo en del škode. Torej, če mi imamo zavarovalno vsoto 10.000 evrov in franšizo 500 evrov, pomeni, da če bom imel škodo za 300 evrov, tisto bom plačal jaz. Ker franšiza je 500 evrov. Torej, do 500 plačam jaz. Od 500 gor plača zavarovalnica. In tudi to je odvisno, ne? Ker tista klasična franšiza je potem več vrst franšiz. Ampak tista klasična je, da do 500 krijem jaz, potem, če je nad 500, plača zavarovalnica in plača tisto razliko. Torej, nesreča, gre za 800 evrov nesreče, 500 plačam jaz in 300 zavarovalnica. Ali pa so nekatere pogoji, kjer določajo, da je franšiza, totalna franšiza, torej je samo on-off vklopka v bistvu. Ne? Torej, če gre nad 500, plača vse zavarovalnica. Tudi to, kar je pod 500. Ne? Zato morate vprašati zavarovalnico za pogoje, da, oziroma da vam obrazloži zavarovalni agent, za katero vrsto franšize gre, kolikšna je franšiza, če lahko franšizo povišate in tako naprej. Ne? Seveda, višja je franšiza, nižja je premija. Torej, vi lahko tudi odločite, da plačate manj premije, ampak ste pripravljeni nositi določeno tveganje na sebi. Ne? Zato lahko povišate franšizo, da krijete več škode sami in v tem primeru boste plačali manj premije. Ne? In morate vedeti, za katero vrsto franšize gre, ne? Torej vrsta franšize. In tudi to, ne samo, če plačate vsekakor vi do 500 ali pa če plača vse zavarovalnica, če gre nad tisti limit, ampak tudi, če gre za odstotke ali pa splošno vrednost, ne? Torej franšiza 500 evrov ali pa franšiza 2 odstotka. Recimo, za potres je tipično, da gre za odstotek. Torej, jaz imam določeno franšizo 2 odstotka na vrednost premoženja, naprimer. Ne? Tako da tu morate odločiti vrsta, odstotek ali pa evri. Torej, morate razumeti vse te lastnosti franšize. Ne vem, če se je videlo do tu. Do tu je, ok. Morate vedeti, morate imeti vse te informacije o franšizi, ok? Torej, franšiza, zavarovalna vsota, objekt in izpostavljenost tem. In definicija, seveda. Torej, tu definicija.
Torej, treba razumeti, kako mi definiramo žled, vihar, sneg, zemeljski plazovi, poplava, potres. Okay. Kaj vse je vključeno? Ker lahko, da je vključena hiša in ne predmeti. Predmeti so druga zadeva in morda moramo upoštevati druge zadeve za predmet. Razumete, kaj je tu problem? Ne? Mislim, problem. Ni problem. Je treba samo se pozanimati. Zato ni da moramo iti v zavarovalnico in reči, jaz hočem to kritje, ok, plačam premijo, čau. Ne, se moramo pozanimati. Tudi ker, zares, glede na to, kje imate hišo, kje živite, potem, kje bivate, je odvisno, koliko bo visoka premija. Zato franšizo, se lahko poigrate s franšizo, da plačate manj premije, ampak zavedajte se, da imate več rizika na sebi. Okay. Ena možnost je tudi ta, da se pogovorite z agentom in potem odločite, katere boste krili in katere ne. Je logično, da se daj naskrbi bolj poplava in toča. In ker so ti pojavi niso zares toliko pogostejši v primerjavi s preteklostjo, ampak da so hujši, potem v tistem primeru je treba upoštevati dejstvo, da tudi zavarovalnica, zato da bo krila, da se bo tudi ona zavarovala, potem lahko, da bo povišala premije. Zato pazite, da ko primerjate premije med zavarovalnicami, da primerjate hruške s hruškami in jabolka z jabolkami. Ker ne morate primerjati dve polici, ki imata različna kritja, ali pa imate različne definicije kriti, ali pa imate različne franšize. Mora biti isto primerljivo. Ne? Zato vprašajte 3-4 zavarovalnice za iste zadeve, kolikšna je premija. In potem kvečemu se lahko odločite za eno ali drugo. Ampak pazite na to, kar imate vi krito. Okay? To je izredno pomembno. In seveda, pomislite predtem, ne? Je logično, da sedaj vsi tisti, ki imajo sedaj hude težave zaradi poplav, bodo lahko koristili teh zavarovanj, ker so prej pomislili na to. Vse ta kritja ponavadi se imenujejo dodatna kritja, ker jih dodamo na polico, niso v tistih osnovnih paketih. Je treba vedno plačati nekaj več premije, zato da imamo ta kritja. Okay. In tudi, ko vidite besedo požar, recimo, v osnovnih kritjih, pazite, na kaj je definirano tisto kot požar. Okay. Ker ne samo, ker piše požar, okay. Požar v splošnem je krit. Zato vzemite si čas z agentom, da preberete skupaj pogoje in da vam obrazloži od A do Ž vse to, kar morate vedeti. Ker je izredno, izredno pomembno. In ni nujno, mislim, če vi ste na obali, ne vem, koliko je smiselno se zavarovati zaradi snega. Okay. Ampak je morda bolj logično zaradi toče in poplave. Okay. Zato pomislite, zares, govorite z agentom, katere so tista kritja, ki so najbolj logična za vaš primer. In potem se pozanimajte za vse, za objekt, za varovalno vsota, franšiza in te zadeve, ki vplivajo na končno premijo. In potem morate najti skupno pot, zato da boste rekli, ok, imam vsa kritja, ki me zanimajo in sem pripravljen plačati premijo za to. Ok, to je pravi pristop do naravnih nesreč. Ampak vedite, da naravne nesreče bodo predstavljale v bodočnosti vedno večje izzive, tudi za zavarovalnice, zato da bodo lahko na pravi način ocenile rizik. Zato, ker vam povem tudi to, da večkrat je zelo težko oceniti rizik. Tudi zaradi podatkov. Jaz sem se ukvarjal s podatki in vam povem, večkrat podatki so problem. Zakaj? Ker jaz moram upoštevati dejstvo, kje imam lokacijo objekta, če sem v prvem štuku ali pa v petem in tako naprej. In vse to moramo upoštevati pri riziku. Zato je treba tudi vprašati zavarovalnico, koliko so podrobni podatki za to. Ne? Zato, preden greste v zavarovalnico, oglejte si še enkrat tale posnetek, delite tale posnetek, napišite tudi v komentar, če imate vprašanja vezano na vse to, kar sem vam povedal, in delite tale posnetek z vsemi tistimi, ki jih imate radi, ki želijo tudi oni, vse jaz nima nobenih interesov. Mislim, oni morate vi stopiti do zavarovalnice in se z njo dogovoriti. Okay. Ampak upoštevajte to, kar sem vam povedal, ker najslabše, kar se lahko zgodi, je, da mi pride do naravne nesreče in nismo zavarovani ali pa smo slabo zavarovani, ker smo mislili, da imamo določeno kritje in v resnici ga nimamo. In potem se vedno jezimo na zavarovalnice, da nočejo izplačati odškodnine.
Ampak po pravici rečeno, odgovornost je naša. Smo mi, ki moramo prebrati pogoje, se pogovoriti z agentom in biti gotovi 100%, da imamo krito to, kar želimo imeti krito. Ne? Ok, zato oglejte si še enkrat tale posnetek, stopite do agenta, pogovorite se in sklenite polico, ki bo primerna za vas, za objekt in za tudi konec koncev vaše žepe, kar je logično, da je to vezano tudi na budžet, ki ga imamo. Zato imejte se lepo, spet vas vabim, da se pogovorite s agentom, lahko vprašate tudi meni, če imate določena, lahko tudi zberete ponudbe, pa potem mi pošljete in skupaj pregledamo tale zadeve, ampak oglejte si še enkrat tale posnetek, če kaj vam ni bilo jasno, ker to je zares ABC, kar se tiče zavarovanj in naravnih nesreč. Mi se vidimo v naslednjem posnetku.